Think that you are better now. Pa še ti mene zastem? Oh, buenas tardes, muchachos y señoritas. Yes, pošljaš ti mene nazaj. Bam! Tako se to dela. 2 tedna, Jošt, what the fuck, kaj se to dogaja? Prosim. Da jaz objasnim zdaj tole. Prvo kot prvo, ja, ni izgovora. Drugo kot drugo, imam zelo dober izgovor. Imel sem prometno nesrečo na delovnem mestu. Ja, bam. Zabil sem se v vrata od avta, kratka zgodba, peljal sem se po cesti in zabil sem se v vrata od avta, ker je en tip se odprl na cesto in jaz sem odkal 25 na uro, bam, sekundi, kar naenkrat na tleh, tako vstanem, pogledam vse, tako okej, v redu je, torba tam nekje leži, kolo je itak zjeba na tleh, človek cel bled, jaz pa tako, in hočem vstati, se probam upreti, levo nogo okoli, desno čutim, da me nekaj boli, jaz ko fuck shit, rečem mu, daj mi roko. Pridem za roko, me dvigne gor in pol sam čez minuto, 2 me že začne bolj boleti, ampak še vedno ne toliko pomembno. Sem rekel, mogoče imam gležen zvit, mogoče kitajska samo udarc, tako da pa naprej, ne. No, v glavnem, ja, se opravičujem, še vedno sem na rehabilitaciji in tudi zdaj, ker se veste, jaz moj podcast govorim na glas in moram stati zraven, zato kam brcam in tepem v zrak, zato da se nahajpam. 2 tedna, ja, glej, toliko časa je trajalo, ne, zdaj v bistvu že lahko bolj normalno stojim, na kolo na žalost še ne morem iti, tako da 2 te deževne dneve, I'm so sorry, my friends from work, da sem vas tako zajebal. Ne morem še delati, dejstvo je, probal sem iti na kolo, malo zagoniti, je šlo ene 200 metrov, pa me je pa že začel kolen boleti, tako da nekaj imam z vezi pogledali, v četrtek imam pregled in se moram to zrihtati. Okej, če je bilo kaj razumljivo glede tega. Kako ste vi? To je glavna zadeva, kako ste moji predragi poslušalci? Jaz sem odlično, na te deževne dni lahko smo, kakor smo pač lahko, ven ne moremo iti, ni sneg, da bi šli kidati ali pa se sankati, jebi ga. Ampak bomo že preživeli, ne. Se pravi, mene najbolj to ubija, da sem noter, zato ker moram počivati, grem lahko ven, samo majčkeno na zrak, vse ostalo je pa že muka. Zato ker pač hočem, da se to čim prej zrihta, da grem lahko nazaj delati, da se grem lahko v live, a ne. Vse mi je zjebalo, vse plane ste. Ampak ja, podcast bo šel naprej. Podcast gre naprej. Pa sem šel v urgenco po oni nesreči in itak, zato ker ni nič ven štrlel, ni kri brizgala iz arterije na vse okoli sebe. Valjda so me dali tam na čakanje in 3 ure pa pol. Z enim tipom sva čakala in pol na koncu sva imela še tako zelo podoben priimek, tako Šek se je končal in je enkrat on šel not in so rekli, ne, drugega smo hoteli in grem jaz potem not in enkrat sem pa jaz hotel iti nekam, ker sem slišal, pa se on ni zganil, pa grem jaz not, pa on je rečel, ne, drugega smo mislili, tako da to se tudi lahko zgodi z mojim zjebanim priimkom. In jaz tam čakam, na srečo sta pol po dobri 2 urice pa pol, sem tam že umiril s to zjebano nogo, sta prišla moj preljubi brat in njegova preljuba in sta mi prinesla futer, ker nisem že cel dan načedel. Tako da še enkrat vama, bože mili, hvala vama za ono. In seveda, a ne, točno takrat, zmešam ono solato, ki ste mi prinesla, dam preliv not, se pomešam, vstavim vilico not, grabam ven kose solate, stavim v usta in mene pokličejo in jaz sem tako, evo, to ti je to, ne, vedno je nekaj tacka, vedno me morajo fakt izpotati. Pa sem se do tunim pritožil. Ampak, ja no. In tako da zdaj sem na tem rehabilitiran, na urgenci, kaj še bilo, rekel sem, pogledal sem enega dedija, tam je slonel pri eni posli, pač normalno je stal, ampak slonel in so mu hoteli reči, veš, da se ne naslanjajo na to, če bo že za koga drugega uporabljal, ali pa je bila njegova, ne vem, nekaj so mu govorili, nisem toliko slišal in pol kar naenkrat iz nikjer je slišan tako njega, moje srce, in se prav tako nasloni in da roko na srce in se tako zvija, izgledalo je, kot je ena španska telenovela. Jaz sem bil sam tako, zdaj sem čakam, da pride en doktor ven, pa sem tam medicinski sestri, kaj tam reče, Marijo,
kaj sta te, blablabla, nekaj po špansko. Ampak ja, to sem si predstavljal. Tako da, ok, ni bilo spet tako dolg čas, unih 5 minut mi je pokrilo od 3,5 ure. Kaj se to dogaja? Ne, se ne. Jaz sem vesel, hvala lepa vsem zdravnikom in to, ki so mi preverili, zrihtali. Tako da, jaz sem vesel, da imamo vsaj tako porihtano zdravstvo. Pač le, čakalne dobe, to bom vzel za kupane. Ostalo je pa bilo perfetto. Končno lahko snemam. Sem tako vesel, se malo naslanjam glede na to mizo zraven. Dobro, da imam to roko za mikrofon, ki lahko pogibam, kakor hočem. In ja, no, žalost, prevelika žalost. Jošt je seveda potem zamudil, ki je bilo direkt, to je bilo torek 2 tedna nazaj. Takrat je 31. četrtek, je bilo pa kaj? Noč čarovnic. Jošt ni mogel iti nikamor, zato ker je počival. Je bil na Dolenjskem, ker je mamica skrbela za njega. Moja mamica. In nisem mogel biti v svojem Jigsaw iz žage kostumu. In valjda sem besno gledal Instagram storije, tako motherfucker, svi se imate fajno, moram poklašti to. No, imel sem pa tako že fajn zrihtan, še 3 cikl. Še fucking 3 cikl sem dobil. Glih tako, pol naslednji dan me kliče in mi reče ena, ki si me vprašal, če mi lahko posodite, rekla, ja, veš, imam unga velzga, ki si lahko normalen človek, pa se gora furaš, ne v otroški, in sem bil sam tako. Naslednji let, da bomo pa to fucking zažigali. Rabam pa še enemu friendu, ki je ful visok, pa si moram reči, da bo Slenderman, pa eni baby, ki je taka bolj drobna, mora biti una grudge bejba, tako da bomo pol strašili Ljubljančane. In ja, seveda, v tem času, ko sem počival, nisem mogel nič delati, bil sem not zaprt. Kaj se pa dostikrat zgodi? Ja, imaš tako realizacijo po nesreči, ne? Vedno se bo sprašil, zakaj se je meni to moglo zgoditi, in bolj malo razmišljaš o svojem življenju, ne? A to dobro, kar to delam, a bi kaj zamenil? Zakaj ne bi šel kar zdajle reči, baš grem jaz podvat, boli me za vse, pustil bom vse za sabo, vzel ta cash in bom vzel kitaro in bom brodil po svetu. Ampak ja, te misli grejo vse, sploh takrat, ko čakaš na urgenci. In ko pol to ceniš svojo sposobnost, da se lahko premikaš, si sam tako, lahko, jaz bi se rad normalno premikal, lepo vas prosim. Jaz bi rad videl tukaj, da imam možnosti se maksimalno to rihtati. Ok, sem sekundo. Ok, ja, da se lahko normalno premikaš, da si v redu, da lahko skačeš, da lahko plešeš karkoli res, da se lahko delaš kaj en debil, tako blablabla. Se me malo zabolel. Fak, moram pa spet en analgin vzeti. En plus, ki je bil zdaj vmes, je to, da sem se lahko videl s frendi, Prišli so mi obiskat, ali pa smo šli na hitro eno drinkico, da se nisem totalno slabo počutil. Ja, in so me lahko obiskali. Kako lepo. Ja, z vsemi unimi, ki se drugače ful težko, zato ker delam direkt čez dan, in uno ali zvečer, imam polje že druge plane, prej zgodaj pred 10 je pa tako, kdaj ja, kdaj ne, ampak to je bolj tako enkrat na mesec in jaz se pa rad velikrat dobivam, da se malo pogovorimo, da lahko nasmejem ostale, ali nekaj tacka. Ok, karkoli že. Sva bila pa s frendico, ne bom rekel, kjer ime, mogoče je bilo imenino, sva bila na biljardu. Hodil sem sprobati tam podhod pod borzo, tam na Bavarskem dvoru je zdaj biljardna hiša in imajo kar ekstra zadevo. Sva šla malo odigrati, da sem malo spet viden svoj skill, zato ker imam enega kolega, ki vsak let narediva en turnir, tam okoli decembra, konc decembra, in stejki so taki v glavnem. Greva in se ga nafukava z alkoholom, kolikor gre, Tako res, mrtvo pijano. No, skoraj mrtvo, ampak tako kar konkretno, račun ne baševa za to vse. In dej se to špilava tam 4-5 ur in na konc, ki zgubi, lahko ugibate, pol plača. Bajom! Jaz sem zdaj že 2 let zapored. Victory! Šampion! Tako da mi je pa že pošiljal vsake toliko časa zadnje par mesecev, kako živati, tako da zdaj moram še jaz malo nazaj to formo. Na to mojo srečo se ne morem cel življenje zanašati. Tako da, to so zdaj plani, pol decembrski, tako da upam, da do takrat bo že to 100% zrihan, da jaz lahko biljardiram k profi. O'Sullivan me kličejo, ki gledate snooker, boste razumeli referenco. Ok, danes so bolj kratke teme, ki te gubizdam skozi, ampak danes na meniju, kako sem jaz zelo sezonski, imam spet svoj list,
prav, ko sem jaz zelo sezonski s stvarmi, pol pa ti špunce v večmestnem številu rečejo, da jih hladno pretep. In to je to, pa še nekaj pluginu na koncu, ne bar zadeve, tako da. Tale bi mogel biti hiter podcastič, se to je to, prejšnji je bil tako 1 uro, ampak to je zato, ker sem ni dal editati. Kaj si rekel? Nič. Ja, ker začnimo. 3, 2, 1, nič. 0,1, nič. Jaz sem zelo sezonski. Kaj jaz mislim s tem? Pošuš, kar se tiče pijače, hrane, to, jaz zelo rad sezonsko jem. Mogoče ne glih ono, ko v sezoni pride ven, ali pa ja, no, itak se s kakšnim sadjem nimaš sploh izbire, ne, kakor sezonsko. Pač ja, recimo, da so pomaranče cel let, ampak dejstvo je, da pozimi bojo res dobre, če je razumljiv to. Ja, evo, ena izmed tak stvari, zdaj opazim, ker to kar res samo pride k meni, ne, sem navajen. Naprimer, pozim je zame go-to pijača, če ni alkohol, seveda, je kava z mlekom in pa čaj. To je konstantno. Kave si nikoli doma ne delam, ne maram. Lej, une z jazzve kave je cool, ampak jaz sem fancy boy in obožujem une kavice z avtomata, ne. Še posebej, ko delaš v gostinstvu, ko se to navadiš, meni una bar kafe, ko si jo doma skuhaš. Lej, lahko bi bila tudi house brand ali pa ili ali pa ne vem kaj. Ne, una domača kava je pač kava za... Če vam je všeč, je že cool. Jaz osebno nisem fan, jaz imam reči tako, bolj na fancy. Ja, kava z mlekom in čaj. Pozim, zjutraj, zdaj po moje vsako jutro že kakšen, ja, to je od oktobra, vsaj 4-krat na teden pijem čajčka. Z vrečk seveda, zato ker nisem spet tak, da bi hodil na travnik nabirati zeliščnice, kot Ašič ali kaj že, moj mat ima eno knjigo, enega Ašiča, ki zgleda kot papež in tak duhoven mož in on to nabira zelišča, ima not razne recepte in to, glej, zdravilec ali karkoli že. Ampak nisem na takem nivoju. Ne, mene so čisto všeč 1000 in en dan vrečke, nič fancy, to dam, ploknem not v vodo, segrejem, bam, mogoče malo limonce ponavadi, včasih med dajo, zdaj še tega ne, ker mi je vse presladko z mojimi novimi prehrambenimi cilji. In ja, in uživam zjutraj, tam 10 minut, ko sipam to, gledam malo na telefonu, kaj berem, to je moj idealen dan. Kava z mlekom je pa itak zakon, ne. Kava z mlekom je eden z najboljših napitkov, kar jih je naredil svet. Tako da ti lahko čisto lepo greš ven, kaj boste, gospod, eno kavico z mlekom, ble, popupaš uno, ni preveč, kakor bela kava, ker se mi zdi, da spet pijem une Benquik kakave, za pozimi ni pa macchiato ali pa espresso, kaj pa premalo, ne. More me še malo pogreti vmes, ker macchiato ali pa espresso je bolj samo toliko za okus, to te more pa fejst pogreti, da se imaš fajn toplo, ker da imaš enega ob sebi, ker drugače si pa sam. Druga stvar je pa tudi, na primer, sladoled, a ne. Sladoled pa espresso kavice pa macchiato, to, kar sem prej rekel, to je pa zame poletna pijača. Ampak sladoled ne spada pod pijačo, hrana, no. No, espresso pa kave, to sem rekel, zato ker je polet, ker je vroče, a ne, in imam rajši tudi macchiato dostikrat potem samo z hladnim mlekom in samo to popupaš in to je to. Ker je bolj za okus takrat, a ne rabim, da me pogreje, zato ker jaz poleti že tako umiram od vročine. Sladoled, je pa itak, sorry, čisto poletna, če ješ zdaj cel let, meni se zdi to neumno, ne, to je za polet, ko te ohladi, dober okus, sladko, zakaj bi jaz zdaj to pozimi jedel, ne. Ampak v veliko večini pa paše, prav, da je ful dobro, zato ker je itak hladno vzuni, tako da unga sladoleda sploh ne čutiš, da je hladen, oziroma te nič ne pozebe. To bi moj brat bolj vedel, on je ekspert, on je tega sladoleda pojedel na tone, ja. Moj ima eno farmo tam v Italiji, ki mlek proizvaja sem za njega, ki toliko sladoleda poje, plenice. Pa alkohol je pa še druga stvar, to, ko sem že prej omenil, moj priljubi alkohol, kljub temu, da ga ne pijem več toliko, veliko bolj uživam v tem, bi rekel, tak konjetier. Alkohol pozimi pa poletje, ne, spet razlika. Per, jaz obožujem piti poletje tako osvežilna pijača, še malo te ne futra s kalorijami in lahko dolg časa piješ, dolg časa hlada, ne. Pozimi imam pa zelo rad te viskije, konjake, tudi rum včasih zelo dobro pride, no. Isto bi lahko rekel, da je na isti način, da te pogreje tako, samo ne količinsko drugače. Tako zelo podobni sta si te zadevi, če me vprašaš. Zelo zanimivo, ko malo pobrskaš po svojem življenju in ugotoviš, kakšne stvari so ti všeč. A ne, res, zelo. In ja, ali pa kajenje, no, to je tudi ena izmed stvari, ki sem ugotovil, pač osebno ne kadim, ampak razumem apel tega, ne. In pozimi se mi je zelo to razumljivo zdelo, ne, zato ker te pogreje, ko si malo
potegneš vase in je tako, ja, dober je prišel čikac, imaš v roki in je res taka primerna zadeva, ampak polet, pravim, jaz že tako umiram od une vročine, zdaj pa dam tam še nek vroč dim, pa puhal ven, ken lokomotivček Tomaž, sorry. Ne rabim. Če že moraš imeti nekaj v ustih, rajš imej voden sladoled, one palčke, ki pol stiskaš ven pa cuzaš. Za tiste, ki rabite imeti nekaj v ustih. Wink, wink. Zdaj bom še zbolel od tega. Zdaj pa še druga temica, ki sem že prej malo omenil. To se mi je zgodilo in sem zadnjič prav gotovo. Kad ti že punce v večmestnem številu rečejo, da je hladno pri tebi. Prvo, da jaz objasnim. Vse to, kar sem prej rekel, je bilo res. Brag about it. Ampak ja, da je hladno pri tebi. Moraš razumeti. Zdaj ne vem, koliko imate vi temperaturo v stanovanju, ampak pri meni je tam okoli 19 konstantno. In ugotovil sem, da je to za full folka tako malo, da je to hladno. Posebej v tem stanovanju, ki je tako 42 kvadratov, res ni kakav. In so dostikrat presenečeni, ker je že tako 19 stopinj, pa imam pa še oken priprt ali pa odprt. Ljudje sem tako budela, tebe nič ne zebe. Jaz ko ne, v bistvu čutim, da je 19 popoln, mi je že malo vroče, bom malo odprl oken. Glej, zato je to. Dve stvari sem hotel povedati tukaj v zvezi s tem. Prva stvar, jaz sem navajen tako, da ne zaspim. Prav spomnim se zdaj, ker sem še iz osnovne šole. Jaz nisem bil zvezda, kar se tiče učne snovi, ocen, bla, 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 takih zadev. Ne, jaz sem imel zelo problem se učiti karkoli, ker je bilo vse brez veze, nič ni bilo zabaven. Šport je bil edini predmet, kjer sem ga imel po moje po 6. razredu ali 7. razredu, smo preskočili, jaz sem ga imel 5 konstantno, vse ostale pa šlo gor pa dol. Tako da ja, šport na I got this, razen zdaj, ko sem se zjebil kolen, še to ne bi mogel imeti. Joj. In v glavnem, kva sem govoril. Jaz sem tako navajen, da ne zaspim. In to je bilo že iz šole, zato ker sem gledal une učbenike, Slovnica 6 ali koliko je bilo takrat, si uno gledal in jaz sem bil sam tako, fakt je to bedno. In sem okno imel odprt, še posebej po zimi, zato da mi je mrzel zlak, ki je bil v zunaj 1 stopinja, mi je pihal v faco, da sem ustal buden, ker sem bral ono tematiko. Ampak itak ni pomagalo, zato ker pod nogami smo bili pa take mize, da je bil direkt en top radiator, tako da je bilo pol, pa spodaj ti je bilo vroče, ker si se stiskal, zgoraj ti je bilo hladno, čudno, da nisem večkrat zbolel. In itak na koncu si okno vedno malo bolj priprl, spet malo gledal dol, pa spet malo bolj priprl, pa spet ni bil zaprt in ti si pol na koncu. Pa je prišla itak mrt noter in sam, a se učiš ali spet spiš? Tako da ja, jebi ga. Zaradi tega sem, mislim, da sem še kar navajen to. Ampak itak ni pomagalo, ne. Zato pa sem, kjer sem. Frustracija. Pa res, meni je že tako nasploh vroče in to je moja idealna temperatura v stanovanju, tam 18-19, jaz bil konstantno, to še zdaj, ker malo preveč govorim pa migam, jaz s svojim telesom ogrevam sobo, po mojem je zdaj že 19,05 in bom že začel švicati malo, tako da ja, glej, moje telo ima sfukano klimo, jebi ga, grejte in klimo, je Ken 93-letnik Honda, tako. Tem japonski so bili kar dobri. 93-letnik Fiat, tisti so bili kurci. Jugo, recimo kar Jugo. Ok, to je bila prva stvar. Druga stvar je pa to, za one, ko te poslušali tipe, dobra taktika. Če imate bolj hladno v stanovanju, to je dober izgovor, zato da se bolj skup stisneš z bebo. In poj pa možno, da nastane kakšen opa-cupa. Točno to, glej, taktike moraš uporabiti, tako gre, se navadaš kaj. In ni tako, mrzlo je, tako, fakt, imaš ful mrzlo tukaj, ja, glej, vem, razumem. Nič ne morem pomagati, neki mi radiatorji nagajajo, tako, škoda mene razebe, pa skoki, dej prid sem, se bova stisnila, pa veš, kako je to, Lej, treba, gled, če hočeš, da se kaj naredi, tako se otroci delajo, Evo pa še en razlog, zdaj le spomnil, bonus razlog, številka 3, nizek strošek imam za plin, tukaj imamo centralno, to krešopa, če imaš skozi pržgan in moja denarnica se mi na koncu meseca tudi zahvala, samo tako, hvala lepa, ker ne pumpaš toliko, pa radiatorji tudi, ker niso tako obremenjeni, bogi radiatorčki moji, to je to. To je spet en moder življenjski nasvet od vašega preljubega Jošta. To je tak sistem, ki ga imam jaz čisto pogledati. Se vidite, moje življenje je perfekten, jaz imam vse, tako kot je treba.
nobenih problemov v svojem življenju, kot poškodbe, poseben po naravi, nič takega. To je to. To je v bistvu to. Pluginat sem hotel še par zadev. Hvala Listič, da si me rešil ponovno. To, da ste vedeli, to je podcast numero 6, številka 6. Moja srečna, nesrečna številka 6. Končno sem jo uspel narediti in ta podcast pa še 3, ko bo 10, polka jo posnamem, sem se odločil, da si jo kupil za nagrado. Eno knjigo Beautiful Machines se imenuje. Beautiful Machines. Na eni strani sem opazil slučajno na en kanal, en profil na Instagramu, mu sledim, mu sledim, ki je v avtih, ker jaz tako to obožujem, a ne. Eni imajo nage bejbe, Instagram je poln teh nagih bejb, ne bom rekel, so nage bejbe, kljub temu, da imajo oni strebe bikini, to ne štejejo kakor obleka, sorry. Ne, to moraš biti pokrit, majica, hlače, karkoli manj, to se naga, boli me, karkoli rečejo, boli me. Ne, jaz sem še iz une generacije, ki si pokazala gleženček, pa smo bili že vsem tako, pocestnica, kako se drzne. Ne, ampak ja, tako da se ne bomo pretvarjali, ne. Eni imajo te, followe znane osebe, une bejbe, jaz followam pa sam milijon kanalov z avtomobili in jaz potem pa svršavam. In ja, eni so objavili eno knjigo, ki so bili fotografi in se imenovala, ko sem prej rekel, Beautiful Machine, prelepi stroj, in govori o teh starih avtomobilih, dizajni, pininfarine, touring in to, kar delajo te avte. In sem bil sam tako, yes, I need this in my life, 60 €, bom pač počakal, zato ker vem, da moram nekaj narediti, preden dobim to, zato ker bom pa veliko bolj vesel tega darila, ki si ga bom zaslužil. Tako je treba delati. Tako da to je ena ta zadeva. Pa še en plugin. Je isto iz oglasa tako prišlo. Rekel bi, da bi rad promoviral od mojega kolega, zdaj že skoraj, kar se tega tiče, doktor Nejcvete, ni uradno doktor, ampak jaz sem pravim doktor, njegov podjetje, ki se imenuje Popolno razmerje. In če ne veste, o čem govori, popolno razmerje je vaša ena in edina rešitev, kako končno dobiti partnerja, ki si ga zaslužite. Pojdite sedaj na popolnorazmerje.si in postanite tista oseba, ki privabi kvalitetne partnerje v vaše življenje. Ali pa nekaj takega. To je zdaj moj promo za njih. Mislim, da je kar v redu prišel. V glavnem, on je ekspert za take zadeve. Vsaj, kakor so se midva malo omenila, pa sem gotovo, kakšna oseba je, pa tudi videl, v živo. On je dober z bejbami, on obvlada, on ve, kako se to dela. Je že uspešen ne vem koliko let in on vam lahko s tem čisto lepo pomaga. Tako da jaz vam priporočam Popolno razmerje, tudi na Instagramu imate kanal 100%, ali pa sam pogledajte Nejcvete, on je profi za to. Pa zakaj tudi jaz to tako vem? Ker jaz sem bil tudi na neki fazi v svojem življenju tako, mislim, to so bili še davni časi, ko sem bil še mladič, ne vem koliko sem bil, 16, 17, že to časa nazaj. Ampak se spomnim, da sem imel isto nek problem, glavno, bila ena bejba, ali bomo ime Ana, in morate vedeti, v kakšnem desperate situaciji sem bil takrat, itak mi je bila nora všeč, ko si zaljubljen do ušes in začneš razmišljati, razmišljaš o sebi cel dan in kaj boste delala in z roko v roki po travnatem polju med pikapolonicami, siničkami in 2 zlatima prinašalcema boste skakljali tam okoli in si prepevali in se muckali pod oblačnim soncem ali ne vem kaj. No, in jaz sem bil v taki situaciji, da v glavnem to je bil en dan, ko sva se pogovarjala, je bil tako po Messengerju, se mi zdi, in nekaj je imela ona slab dan takrat. In to je mene ful prizadela, zato ker sem bil totalen pusič, in pa so se kar skregale prek tega in pol sem jaz rekel, ne, jaz se ne grem več tega, dovolj imam, in tuš konc, Kar je najbolj smešno pri tem je, da midva sploh nisva bila v zvezi, ampak jaz sem se pa počutil, kot da sva midva zdaj končala, da mi je zlomila srce, da je to, da bom jaz umrl, moja edina ljubezen v življenju je šla, jaz se ne bom nikoli več od tega pobral.
In to je meni najbolj bruke moment, zato ker sem mislil, da sem bila v razmerju, kljub temu, da smo se videla na prste, bi lahko preštel kolikrat, pa ni bilo nobenega sexual tensiona, nobene take zadeve, tako da ja, lej, jebiga, desperacija v unih mojih mladih letih, bolj osebno. Tako da ja, pa ko sem bez nekaj tacga isto se pozanimal, ne, pa gledal, nisem hotel biti nikoli več v taki situaciji, se spomnim, da sem isto na te relationship, game prišel, ampak to meni ni bil cilj, a ne, meni je bil cilj bolj tako, da se jaz sam nadgradim, da postanem Jož 2.0 verzija, Jož 3.0 verzija. In to mi je bila glavna zadeva, da dobim samozavest nazaj, da moj cilj je, da jaz vem, kaj je pomembno v mojem življenju, jaz, a ne, in da pol manifestiram svojo usodo, bi lahko rekla, ne, kljub temu, da se vražam v ta fucking izraz manifestacija. Ja, in to je to, ne cvete, polno razmerje, klikite. Ok, pa še zadnja zadeva, ki sem hotel reči, ker sem že zadnjič omenil, da bom pa resno, pod črto sem resno začel z daily videi, a ne, dnevni videi na Pošušti mene Instagramu. Razne, ne po moje skeči, ampak karkoli, razne vsebine, toliko, da malo vmes med temi dvotedenskimi podcasti, da jaz to malo razbremenim, pa naredim bolj tako v easy zadeve. Mogoče bo tudi sam izseki iz tega podcasta, ali pa bo kaj drugega, ne, tako da, lej, mogoče gre. To je zdaj cilj za naprej, a ne, plus to, da naredimo zdaj še te 3 epizodice, pa jaz to pocufam v knjigo, pa povem pol še, kaj se je z unga zgodilo. Ok, v redu, bam, odlično. To sem hotel, tak krajši podcastič, pol manj kot prejšnji, in se res zavlekel. Tako da, evo, če vam je bilo všeč, tako kot ponovadi, hvala lepa prvo vsem unim, ki poslušate moje bedarije, ki vam je to še dovolj zanimiv, če tudi samo moji introti, lej, jebiga, včasih imam dobre, včasih mi posreč, včasih imam tudi tematiko dobro. Ja, no, hvala lepa vsem, lajkajte, komentirajte, subscribite. Na Instagramu in Followate ponovadi dam link direkt spod pod video. Tako da to je to. Simple, pimple, poljubim te na nimple. Čau. Pošušti mene z Joštom.